Kakšna misliš, da je šansa, verjetnost, da zaradi posledic tehnologije na področju umetne inteligence človeštvo v 21. stoletju preneha obstajati? Človeška zavest, recimo. Človeška zavest? Recimo noben človek več ne živi. Mislim, da zelo majhna. Včasih sem bil pač vedno nepresentljivo, glede tudi, da smo začela s tem, ko sem že v gimnaziji pač padel umetna inteligenca in seveda pač, ne, takrat... Terminatorja si gledal. Ja, ne, to dejansko Terminator me iz tega vidika nikoli ni nagovarjal, ne, dosti malo sem že pa te pač prav Artificial General Intelligence, namen Kurzweil, pa te pisci, ko so bilo pač takrat zelo... Jaz sem se okužil z Bostromom. Bostrom, ja. Super Intelligence sem prav in, ja, pa veš, kje stojim. Jaz sem, glede, enih teh napovedi sem se do neke mere ohladil in to iz preprostega razloga, ker mislim, da je ona umestna kompleksnost, ki jo rabiš, je prevelika za miselno infrastrukturo, ki jo imamo in da ta je, da tukaj je ta, točno ta napaka, ko se prej pogovarjali, da samo pač da preveč ekstrapoliraš iz tega, kaj se je preteklo, zgodilo, vse je zelo jasno, da pač je neka eksponentna rast, ampak mislim, da tukaj bo prišlo do enega prevoja ali pa celo pač neke korekcije, ravno za to. Se pravi, eksponentna rast tehnologije ali pa sposobnosti, ki jo ima tehnologija umetne inteligence in to misliš, da se bo nekje to se mislim, da bo pač, ali bo nek prevoj, vsaj to pa zdaj pač govorijo v kontekstu naslednjih 100 let, zdaj pač, če se ne vem, zadel si že pač ne upam zelo, da oziroma tukaj lahko sam pač se pogovarja o tem, kaj so pa neki potencijalni scenarij, ampak recimo za naslednjih 100 let sem pa zmirno prepričan, da ne, zato ker je ali pa vsaj pač do konca tega stoletja. Ravno zato, ker je kompleksnost, ki jo po mojem ne moramo pač vmes predelati, je toliko velika, da, ajš pa ne, ker tukaj je pač ravno to, da je nobena tehnologija ne nastaja sama vase, ampak je ravno tukaj pač, to je pomembno razmišljati o širšem sistemu. In tehnologije, ki pač se morajo še zgoditi, ali pa izboljšave, ki se morajo zgoditi, da bojo kot enableri tega, da bomo lahko res umetno inteligenco, bo imeli toliko močne vplive na širšo družbo, da to je tisto, kar bo se skupaj ustavilo. Zakaj bo ustavilo, zakaj ne potencira? Zato, ker pač enostavno nismo pripravljeni, nismo zmožni. Kaj se že pogledajte, kako bomo razpad, ne vem, sami temi fake news pa tako naprej. Se ga pač predstavili še 10 let optimizacije v tej smeri in, ali pa ne vem, pa tudi konc konc odnos do znanosti, kako se je shiftal v zadnjih parih letih. To bo imelo daljnosežne posledice. In potem pa konc konc ta nek zdrs, ki ga še dalje bolj vidimo v nek tak zelo gnusen totalitarizem, začenši zreč v Avstralijo. Ekstremen. Ja. In zelo pač tako tudi konc koncev direktno, ko se nismo posledko, smo si pač nekaj predstavljali, kako to distopično prihodnost bolj v smislu nekega digitalnega nadzora, ne pa to, da tam pač policaji pretepajo ljudi v parkih. Ne? To so zelo konkretne, zelo utelešene posledice pač zloma, ki nastaja zaradi problemov sensemakingu. In pač vmesni te korak, ki jih rabiš, da dosežeš pač umetno inteligenco do te mere, da bi predstavljala eksistencialen threat, se misli, da je še toliko mest teh stvari, ki bo odprla pač novo področje, da enostavno kot družba tega ne bomo zmogli. Tudi konc koncev, ne vem, pritiski na okolje, ki to pač prenašajo, pa potem celotna geopolitična situacija, ki se s tem šifta. Tudi to, da par umestnih korakov bo že postala zelo zanimiva orožja. Kar pomeni, da bo tukaj pač nek pritisk, da se bo to verjetno omejevalo karkoli ali pač bodi si z nekim pač ponovitvijo tega koncepta vzajemnega obljubljenega uničenja ali karkoli, ko smo imeli sladne vojne, kar bo tudi verjetno omejil ene smeri razvoja in tako naprej. Tako pač ta umestno, až, ja, v idealnem svetu in samo iz velika tehnologije pač čist vidim, da bi imel pač nek ta general AI v pomoč, da naslednjih, ne vem, 20-ih do 30-ih letih brez problema. Pač na tej točki pa tudi gotovo obstaja nek eksistencialni threat, a zdaj lahko razviješ ga tako, da to ni, je pač iločena debata, ampak... A poveš sam, kaj je general AI, pa kaj je domain specific, ali lahko rečem, ali ozak AI, narrow AI. Artificial General Intelligence, torej AGI, je ideja o tem, da to je umetna inteligenca, ki je toliko splošna, kot so pač ti in jaz. To pomeni, da je to efektivno. Ne bom rekel, da je razum, ki je primerljiv človeku, ker verjetno bo zelo, zelo tuj, ampak da je pač še vedno to je nek sistem, ki se lahko odziva na neke popolnoma nevidene dražljaje v kateremkoli kontekstu. To meni, da pač je popolnoma prenosljiv, nekaj situacije se pač se vsak iznajde, ampak verjetno to... Se pravi, igra šah, treda delnice, skrbi za družino, ja.
tako. Ne? Sam, ena dosti pomembna komponenta večine teh modelov je tudi to, da taka stvar sama sebe zna izboljšovati. Ker je tist, ker potem postane, to je pač, ker bo ta glavna tujost, da bom prišla verjetno. Prvi del tujosti bo že samo pač arhitekturni, ampak do neke mere nivoje inputov pa outputov za nek kratek čas, ampak ta čas bo zna biti, da bo zelo, zelo kratek, tako v dnevih ali pa mesecih. No, se ja. Tukaj sem jaz, ki je nevarnost v bistvu vidim v svojem laičnem razmišljanju. To, da je en sistem sposoben sebe izboljšovati, pa sposoben izboljšovati hitrost svojega izboljševanja. Ja. A ne, tukaj gremo v neke sfere, ki mi itak nismo narejeni, da bi sploh eksponentno funkcijo razumeli ali pa si jo znali predstavljati. Ampak to, tako, jaz sem si vedno tako nekako predstavljal, ne, da daš 5 najboljših znanstvenikov v neko sobo, Nobelovih nagrajencev in daš jim 1 000 000 let, ki se zgodijo v eni sekundi. In daš jim pač, dajte probati reš nekih par problemov, ali pa raziskujte reality. Ne? Ti boš po eni sekundi dobil neverjetne stvari ven iz te sobe. Neverjetne. Ne? In tako razmišljam, da je tudi tukaj skriva se ena nevarnost, ker lahko bi te znanstveniki prišli do nekih zaključkov, pa do neke tehnologije, ki ne bi bila usklajena z mojim well-beingom. Še prav, da bi prišli, najboljši je, mi smo zračunali, Klemen, da ti tako izdala umreš. Ampak da smo šli zakaj, ker to je ful. Še to dejansko ni dost alien, kako lahko stvar zgleda, ker tudi te znanstveniki eno umetev še vedno imajo in to je svoje telo. Medtem, ko nek tak sistem pa lahko tudi izboljšuje sam. Zakaj misliš svoje telo? Ja, až pač čisto fizično telo, recimo, ker je skoraj gotov, ne glede tako včasih vzameš, ti svojim telesom ne moreš zavestno, recimo, proizvajati učinkov na kvantnem nivoju. A, ok, razumem. Medtem, ko pač računa, do neke mere računalniki tudi tako, pač smo s tekom svojega delovanja se to dogaja. In... Ampak te znanstveniki bi v 1 000 000 let prišli do orodij, ki bi bile znotraj te sobe, ki bi jih lahko manipulirali, da bi lahko to delali. Ker predstavljam si 1 000 000 let zelo pametni ljudje, konstantno delajo, a ne bi prišli do enih stvari, ki si jih midva zelo ne morali zamisliti znotraj te sobe. Verjetno, čeprav mislim, da... Še... Mi bi odprli, sploh ne bi bilo telesa več noter, mi bi odprli to sobo, not bi bili neki drugi organizmi, verjetno, ki bi oni sebe spremenili, pa ne, zdaj mora biti zelo taka kreativna, ne, ampak... No, ta del pač je poanta je v tem, da ni samo stvar mišljenja, ampak je tudi kako lahko ti interagiraš s svetom okoli sebe. To je skoraj pomembno, da tukaj bo bolj pomemben element. Ravno to, da lahko tak sistem, pač taka umetna inteligenca, da gre na svoj hardware in tudi pač prvič sama sebe izboljšuje s tem in to je pač ta osnovna, če bi lahko, ne vem, midva konsistentno naredila sama sebe, ne vem, 10% bolj pametna, pa pač da hitreje razmišljaš, to je tudi na tako zelo pač eksponentno učink, ampak ne samo to, a je tudi, da ti lahko dejansko z nekimi, tudi če še nimaš pač te tehnologije, ne glede, ti si mošel eksplicitno razvijati neko novo tehnologijo, ampak samo s tem, da pač ne vem, kako tam prekladaš bite v nekem iPadu, teoretično, verjetno se da dosežiti pač tudi nanoassembly. Samo kompleksnost tega je taka, pa toliko stvari bi mogel hkrati kontrolirati, da pač človek je to uporoma nepredstavljiva. Recimo neka umetna inteligenca, ki pa tako verjetno predvsem bo tudi razmazana čez svoj pač ta računski substrat, in pa nekaj taga lahko ni nepredstavljiva. Z tega so tudi te resni problemi s tem, kako imeti omejeno, pa kako pač ja, ujet nekam umetno inteligenco, ko enkrat imaš. Ta, containment je eno tako pač resnih problemov, ko če se pač ukvarjaš, pač bereš malo to etiko glede umetne inteligence. Yeah. Pač, in ravno to, ko enkrat pač neko tako stvar naredimo, kako lahko pač zagotovimo to, da nam, neka ne pobegne, ker je pač skor nemogoče zato, ker bo imela vedno boljši in malo privilegiran dostop do hardware, kot ga imamo mi. Jaz mislim, da celo, zdaj bova zelo metafizična, umetna inteligenca, kakršnakoli že je, pa da, recimo, da je božja, že zdaj vpliva na nas, preden se je razvila. Zato, ker mi jo zdaj razvijamo. Jaz tukaj je. A veš, tukaj že čas se podre, kdaj, koga ti skontroliraš nekje. Mislim, to je meni tako... zdaj trenutno, tako neumen argument, kako boš ti Boga, pa zdaj Boga v tem smislu, nekdo je pač ziljonkrat bolj napreden v tej, IQ ima večji, recimo ziljonkrat od nas, kako boš ti ta sistem kontroliral? To se mi zdi tako
O čem se mi sploh pogovarjamo? Jaz tukaj, zdaj, ko si to menil, je zanimiv je ta miselni eksperiment, ko je tako malo modifikacija Pascalove stave. Ko je to, da še predpostava, da bomo nekoč naredili umetno inteligenco, ki bo divje, bolj zmožna, kot smo ljudje. In da pa načeloma, da bo ta umetna inteligenca dobra in da bo hotla, pač, da, bomo, da nam bo uspel dosti dobro vanjo zakodirati nekaj načela, da hoče pač dosežiti, ne vem, maksimalno dobrobit za človeštvo. In ko enkrat pač, ne, ampak če to zastaviš, potem tako pa racionalno pogledaš, je sila iz tega sledi, da kdorkoli, ki ne vlaga vsega svojega truda samo in le v to, da čim prej dosežemo to umetno inteligenco, pravzaprav etično gledano dela nekaj grozno slabega, kar pomeni, da pač je nekaj implicitno potem se ti obeta neko grozno mučenje, s katerim te bo pač ta umetna inteligenca kaznovala ravno zato, ker je to mučenje mora obstajati zato, da vse ljudi prežene, da čim bolj delajo na tej umetni inteligenci. Je pač, zdaj, zanimiva je ta modifikacija Pascalove stave ravno tem, da načeloma, ko enkrat to idejo imaš, se skoraj, pač ko enkrat se zaveš tega, da je to res, je potem si pravzaprav se odprl zato, da če tega ne delaš, boš pač tvegaš to kazno. Veš, kaj bi sam jaz sklep pri temu, ne? To ful dobro nisem še nikoli slišal, ampak to, kar ti opredeliš kot dobro, lahko interpretira se drugače kot tvoja trenutna pozicija tega, kaj misliš, da je dobro. Ne? In vedno daje ta primer, ne? Tesla, samovozeča, taksi, prideš noter in rečeš, čim prej me do letališča odpel, on vzeme to dobesedno, čim prej in to pomeni, da umreš na tej poti. Ja. Ne? Pač pripelo te tja, tvoje telo. Ne? In zdaj, kako skomunicirati generalni umetni inteligenci ali pa takmu sistemu, kaj je to, kar mi označujemo kot dobro. Kaj je to dobrobit? Ker lahko bo on prišel do zaključka, tako kot oni znanstveniki, da je pač boljše, da človeštvo ne obstaja. In ti boš v bistvu se mučil, da čim prej prideš do tega, ampak njegov zaključek bo, da zradira človeštvo, takrat, ko si ga ti preklopil. Ja. A ne? In tukaj je pač ful enih assumptionov noter. In jaz ne pravim, da bo umetna inteligenca uničila svet. Ampak jaz sam pravim, da a ni nevarnost jasna. Po vsem tem, kar se mi dva zdaj pogovarjava, meni se to zdi, da ne more nekdo reči, ne zdi se mi to problem. Gremo dalje. To se strinjam. Mam, da tukaj najbolj je ta, en tak je dosti zanimiv argument je, da če je to mogoče, zakaj se nekje v vesolju to še ni zgodil, in da če se je zgodil, bi verjetno to mi mogli že opaziti, ker je pač, pač ta eksponentna rast toliko velika, da bi neka taka umetna inteligenca si verjetno toliko hitro pač nek vsaj lokalno, ne vem, v zvezi ali karkoli pač spremenila v nek sam velik stroj, na katerem bi se izvajala, da bi to verjetno tudi mi opazili tako ali drugače kot neko pač anomalijo čisto na astronomskem nivoju. In to zdaj no, pač... ampak v Matrixu, ki ne, ni obil v matrici, glih point tega je bil, da ni vedel, da je v matrici. Zato, ker so roboti so od njih ekstrahirali energijo, ne? Ja. In v bistvu, a veš, tvoj argument bi pol bil, če se je to zgodil, zakaj ne vidim tega? Ja, mogoče je glih scenarij tako narejen, da ti ne smeš videti tega, ne? Ja, ali pa da živiš zdaj v simulaciji, da bo konkreten. Vem, sam ta je drug, če pač če zdaj živimo v simulaciji, potem verjetno tudi te eksistencialni riski, o katerih se pogovarjava, glede umetne inteligence so dokaj irrelevantni, ker sem tako v simulaciji, ki ima ali ima pač neke omejitve, kam pač gre, ali karkoli se pač tukaj dogaja. Če sem v simulaciji, pravzaprav me ne skrbi sploh pač ta del z umetno inteligenco. Ker je pač nek zunanji layer takšen ali drugačen, ki ima tako tako absolutno kontrolo nad mano verjetno. Lahko bi odprl to, ali bi zdaj v simulaciji lahko nastala umetna inteligenca, ki bi se ostali prebiti ven iz simulacije, ampak to je že pol... A ja, da se prebije ven. Ha, ja. Ampak verjetno, če imaš, pač, če imaš tehnološko stopno na niš tako simulacijo, potem bodi si umetna inteligenca v nekem splošnem smislu ni mogoča, pa zaradi tega ni ali pa tako že obstavljeno s tem zonalnim lejerjem. Tako da ta verjetnost mi je ja, toliko... Zonalni lejer ima eno prednost, ne? Je plus ena. Ja. V inteligenci, verjetno, vedno. V nečem. Zato, ker vsebuje tisti substrat ja. Tega in če je tam ful dobra umetna inteligenca na nivoju 2, bo na nivoju 1 boljša umetna inteligenca, ker vsebuje inteligenco 2. A veš, ne, če simulacija v simulaciji, ne?
odvisno, koliko je med sabo posredovano, zdaj, koliko pač lahko ti, koliko lahko v simulaciji vplivaš na svet okoli sebe. Ne? Recimo, če si, če zame zdajšnje pač primere, da kako lahko nek program vpliva na svet okoli sebe, ne da bi pač mi dal neke danosti, ne da ga pač zapakiraš v nega robotka nekaj taga, ja pač do neke mere lahko pač s tem, kako tam, ne vem, pač prekladaš bite, pa to pač vzpostavlja neka elektromagnetna valovanja, ko ima različne kvantne učinke. Zdaj, a se dejansko tukaj da nekaj zelo zanimivo je narediti, ne, ni čisto očitno, ampak rečemo, da se da. V principu bi verjetno bi se dal narediti. In tukaj imaš pač dosti direktni link, da dejansko lahko nekaj, recimo laufa na tem iPadu, bi lahko se ti prebil v zunanji svet, zato ker lahko z njim interagira, hočeš ali pa nočeš. Uh-huh. Ampak, če bi pa ti, a veš, če imaš pa ti narediš še najprej še nekaj vmes, recimo, v simulacijsko okolje, pa v tem to poganješ, uh-huh. Se pa, pa že vprašanje, ali ni substrat toliko zamazan, da dejansko pač tega linka ne možeš imeti, oziroma, ker potem tudi je tukaj se stalo vprašanje, kako nabirati feedback. In bolj, ko imaš pač reči, če imaš nekaj sistemov, ki v mesto posredujejo, lahko ta feedback toliko zamažejo, da ne moreš si sestaviti dosti dobrega mentalnega, kakšenkoli model, pač daš dobrega modela sveta okoli sebe in nekoli ne moreš delati sprememb, ki bi dejansko vam popegnili. Tako da tukaj nek ta, recimo na tem nivoju do neke mere containment zna, da deluje, ampak samo v pogoju, da znaš narediti toliko kompleksno situacijo, simulacijo, da imaš dejansko substrat, na katerem lahko to poganeš. To zdaj, recimo to za nas, v tem hipu vsaj ne zgleda, da bi bil zelo praktičen odgovor, kako delati pač dober containment, je to, ker pač ne znamo narediti to dobre simulacije, oziroma pač po naših trenutnem razumevanju enostavno pač ne moreš narediti računalnika, ki bi lahko simuliral na dost mehnem nivoju celotno vesolje, da bi pač te korake ponovili. Tako da tukaj pač može jeti neke bližnjice, ampak potem tudi se pač zastavi vprašanje, recimo lahko nek ta samo izboljšujoči lup ali kako je nadiš. Ampak pač evidentno, recimo, če mi živimo v simulaciji, pač tukaj, da ima tako kar dobro resolucijo, tako je tukaj lahko, da... No, primerjavi s čim? Fair. Ampak... Ta voda je ful vroča. Ja, ok. V primerjavi ja, zbrzo. Ne, ne, ampak imaš neko... Dobra resolucija, lahko je to ful slaba resolucija. Dobra resolucija, jaz bi tukaj poskusil definirati, pomagam, da... Psihedelike si kakšne... Sebe. Si. No, to hočem povedati, ne? A je to dobra resolucija? V primeravi s kakšnimi izkušnjami je to zelo slaba resolucija, ne? Everyday consciousness. Ne? To se mi ne zdi dobra analogija, ker tukaj recimo, ker sem jaz tako, pač, če zdaj malo poskušam razpakirati, kaj sem pa to, ko sem blackno resolucija mislil, je bilo predvsem to, da rečemo neko razmerje med mojim razmišljanjem pa mojimi miselnimi zmožnostmi pa napram sistemu, v katerem sem. Sem. To. Je, tukaj je, tem hipu je neka grozna velika razlika med pač so kompleksnostjo sveta, pač če je vsaj do nekega kvantnega nivoja, pa ne vem, če konc konc samo še nekaj te holografske principe, kako je, da je še pač še nižji, pa napravim tem, kako in kaj mi razmišljamo. To pač še v tem, iz tega vidika pač nas, ko pač vrženi v ta sistem, tudi če je simulacija, pač je resolucija velika. Uh-huh. In to ti da potem tudi hkrati, a veš, neke meje na to verjetno, koliko čisto nekaj v zelo abstraktnem smislu computational rabiš, za pač te miselne procese, ki se pri nas dogajajo, imamo. Tudi to, če vzameš pač na najbolj radikalno, da rečeš pač, da ja, da konc konca, da ne vem, tam na nivoju so pač vsi elektroni, pač so daje konfiguracije, da je pač konstitutivno za naše razmišljanje, še vedno je pač to nekaj relativno majhen košček mase, napravo pač vsej masi naselja. Mm-hmm. In to ti da pač nek bound, ti, pač absolutno upper bound, vemo, kak je za razmišljanje. Mm-hmm. Vsaj, vemo v smislu, če predpostavljajo, da približno so naši modeli vesolja pravilni. Če se to odpade, pa je tako, če pač pa v svoj čistom solipsizmu, sem pa je nezanimivo, ker ne moram več povedati. Če predpostavljajo, da je to res, potem imamo nek zelo nenatančen upper bound, pa imamo pač najbolj še nekaj lower bound, tako nekaj vmes. In potem, če primerješ, oj, cool, zdaj ta upper bound, primerjamo z vsem computationom, ki se izvaja v svetu okoli nas, z tega vidika je pač resolucija ful velika, ker je ta razlika toliko zelo velika. Okay. Ja, v primerjavi s tem je velika, ja. Sam pravim pa na tistem absolut, levelju je zelo lahko to zlomiti. Absolutno, pa je tako vse odpade, ker pa še konc koncev... To 240 pr. A je to tisto, kaj ti ne moreš pa vse res formulirati vprašanje, ne vem, kaj je bilo pred velikim pokom, ker pred ni obstajal. Ne, ja, sam ta moment, v bistvu je tist, ker je konstituiral prostor čas in pač pred ne obstaja, ker je neko časovnoske. In jaz si predstavljam simulacijo nek podoben način, da pa sploh ta zunaj ni well-defined, ker ne veš, kaj so vse te neke danosti, ki so popolnoma samo neka kontingenca, simulacija, ne nekaj, kar je bilo pač nujno potrebno.